Pao je prvi Olimpijin strelec s 10 točkami, ali bo Maković zadel za 3? Ne. To da pogledajte Salina pod košem, kako se bori. Žal bo izgubil skok za mrtvo žogo, to si upam trditi, glede na to, da bo skakal z Milutinovim. Ampak glede na to, da je prej žogo oduzel Bezbradici, se tudi tu lahko kaj zgodi. Ja, Partizanovi igralci so zdaj, bom rekel, drogirani, ne? Delujejo zelo apatično, ja. Ne bom rekel brezvoljno, ampak zavedajo se svoje nemoči. In ko se ti zaenkrat začneš zavedati svoje nemoči, ko enostavno tudi sami ne vejo več, kaj bi sploh lahko naredili, da bi vsaj umilili ta poraz, še posebej dejstvo, da so nekaj res neprijetnih porazov v letošnji sezoni že doživeli. Ne? Res pa je, da je podobno bilo videti tudi na tekmi proti Bešiktašu. Tam se je zdelo, kot da bi se Bešiktaševi košarkari najraje nekam skrili. Potem pa z neko serijo neverjetnih metov. Poglejte to, no. Poglejte to. Pa zdaj naj še Rupnik zadane za 3. Oj, oj, oj. Sasu Salin je junak te tekme. Vsaj v očeh gledal.